58% Slovenije pokrivajo gozdovi. In vsako izmed teh dreves skrije v sebi nešteto možnosti za predelavo. Ena izmed zgodb, ki piše slovenski gozdovi, pa so mucki deske. Proces izdelave temelji na ročni delavi, kjer je na vsakem koraku prisotna strast do dela z lesom in popolno predanost kvaliteti. Značilnost Murksi znamke je spodna plast lomljenega oreha, ki s svojim neponovljivim vzorcem dela vsako desko unikatno. V današnjem copy-paste svetu pa ta unikatnost, ko bi samo roga najdel.